Kohezijska politika je največja naložbena politika Evropske unije. S kohezijskimi sredstvi podpiramo številne projekte, ki prispevajo k blaginji in večji kakovosti življenja ljudi v Sloveniji. V obdobju 2014-2020 smo v gospodarstvu, kulturi, raziskavah, izobraževanju, sociali, nevladnih organizacijah in drugje podprli več kot 9000 projektov v skupni vrednosti približno 3,4 milijarde evrov. Pametna učilnica krepi inovativnost, izboljšuje podporno okolje za izobraževanje, spodbuja razvoj ter povečuje zaposljivost in podjetnost mladih. Vizija prve pametne podeželske učilnice v Sloveniji je ta, da s pomočjo sodobne tehnologije, ki je otrokom ljuba in s pomočjo atraktivnih, drugačnih metod, usposobimo generacije ambasadorjev turizma na podeželju.